Dame i gospodi, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Nadaljuje se šolanje od doma, od ponedeljka oziroma od včeraj tudi za otroke iz nižjih razredov, no ponovno pa so bile težave z Arnesovimi serveri. Ne glede na to, da so dejali, da so odpravili vse morebitne težave, pa so te nastopile. In kje dobiti informacije iz prve roke, kot sem jih obiskal prvič, tako sem jih tudi zdaj, namreč sem pri Silverjih. No, tokrat moram povedati, da sem že notri, da pač ne zgubimo teh minut, ko vedno Herman ponori, gospa me sprejme, pol se moramo upravičevati, skratka, to smo dali zdaj že mimo in spet so bile težave šolanjem od doma, ne? Veš kaj tak, Dima, to je vse skup brez veze. Gledaj, to je brez veze, če nekaj ni pogojev za nekaj, razumeš, če nimaš ti pripravljene površine, kaj boš barvo? Pa kaj nam zato zabav, da jaz tu zraven sedim, pa mi ovi skosko, tak in tak sploh ne vem, zakaj se šola, jaz bi ga že tak zadal delat, sem ti poveo. Delati, ide nekam, ne ga porabijo na mejo kot kurir, da laufa tam po zeleni meji, ali kaj zdaj, če smo tak in tak vojni. To je tak brez veze vse skup. In zdaj še ni interneta in mi on tu mozak pere, jaz ne vem, ko mi oni reče, imate IP naslov vpisan. Ja, če bi jaz to vedel, jaz bi programe pisal, pa igrce. Meni bi zdaj nekdo z onimi lapuhovimi listi jajce hladil, pa mačo pičo bi mi špilali, pa koktejle bi pil, vse ne vem. S kakimi listi, jata? Lapuhovimi, velkimi listi, to potoku raste. Včasih, ko smo črešnje rabutali, pa šli polk potoku pit, pa nas je stisnilo, smo si s tem zadnji obrisali, gor. Pa dobro, Herman! Dobro, daj ti mir, če se menim. Skratka, to je, glej, nemogoče in da leta 2020 ne morajo take tehnike zagotoviti. Milijon ljudi na iste zize drka, pa ona kuj naprej še je na sliki, pa ne dol pade. Kaj je to drkanjata? To je... Herman! Pa daj mi, apciganje. Kaj pa to apciganje? Si vidio kak sem zadnjič, ko sem tu vtičnici rešil, da vtičnica dela, kak sem kabel dol potegnil, kak sem ga lupo. Zdaj, če bi ga nazaj gor, pa spet lupo, pa to je to. Ti si vtičnico porihtal? Ja. Zato sem se pa celemu v bloku hodila pravičevat, polokoli, ker štroma ni bilo. Ti si ja tako veliko varovalko skuro, da sta ona iz Elektra dva jo nosila. Ata, kak je naslov tote z izami? Daj mi mir, ti priklopi se gor za šolo, do butl. Ja, kaj mama pa je lako na internetu? Kaj delaš ti? Ja, kaj delam? Mrzlo je, meni je sebe v točke. Moram se nekaj za obleč kupit. Košarico si polnim. Kako košarico si puniš? Če ti vse skup živun leze pri košaricah. Kaj te viš, kaka si? Kdo koga zebe? Pa ti imaš toliko sala, da ne morete v salo zebst. Za špeh ni cot. Ti imaš toliko sala, bila na Antarktih, šla vremensko postajo, pa naga, not bla. Pa kaj me živčno delaš, že da sem na 70% prihodka, pa kaj te ubijem, ali kaj? Sprazni košarico. Vun, vsipaj vun. Ja ne moram, v check auto sem že. Ne, da vama nem obema dal check auta. Da vama nem dal check auta obema. Od koga je stanovanje? Kaj spet smo tam, Herman? Naše je. Naše? Mama, daj lepo te prosim reči, da je njegovo, jaz nočem iti zopet vun pa hodit okoli bloka, spomni se, na zadnje sma 6 ur hodila, da tak dolgo, dokler se nisma spomnila, da je njegovo stanovanje, mama, prosim te. Sprazni košarico. Ne, ker me zebe v tačke, ti pravim. Ata, kaj to je? Kaj imaš novo žitljico? Ne, to je tota ziza mi je prava. Kaj se još priklopo na šolo? Dobro, drage dame in gospode, da nasledeš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja te pa ti, jata, poglej pa malo kabel slači.